Prav lepa hvala, lepo pozdravljeni. Torej, z drugim zvezkom, tem rdečim, Avstro-Ogrska monarhija v besedi in podobi Slovenci, smo zaokrožili izdajo prevodov etnoloških besedil o Slovencih v istoimenski monumentalni zbirki, ki je pod okriljem na prestolonaslednika nadvojvode Rudolfa izhajala med letoma 1885 in 1902 v nemški in mađarski redakciji. V tem enciklopedično zasnovanem delu so avstro-ogrske kronovine predstavljene najsplošneje rečeno na domoznanski način. To je bila namreč v drugi polovici 19. stoletja perspektiva, ki si je prizadevala za celovite predstavitve krajev in dežel od naravnih danosti, prazgodovine, arheologije, zgodovinskega razvoja, razvoja kulturne ustvarjalnosti, naprimer glasbe, književnosti, arhitekture, gospodarstva in obrti, in opisov kulture v smislu načina življenja, njegovih kulturnih značilnosti in posebnosti. Ta perspektiva se je skladala tudi z namenom dela, kakor ga je poudaril nadvojvoda Rudolf v uvodu v zbirko. Zbirka naj bi namreč enakovredno predstavila vsa ljudstva monarhije in s tem izrisala podobo celote. S tem prispevala k ljubezni do očetnjave, medsebojnemu poznavanju, razumevanju in enakovrednemu vrednotenju vseh njenih sestavnih delov. Delo je izhajalo v času, ko so se v monarhiji že krepila partikularna nacionalna čustva in v tem pogledu je bil ambiciozni Rudolfov projekt takšen simboličen poskus, da ohrani celovitost in enotnost monarhije. In to na razumljiv način, popularen, razviden v bolj ali manj poljudnem slogu pisanja, posebej pa v bogati ilustrativni opremi, ki smo jo želeli ohraniti tudi v naši izdaji. Slovenci so v tem delu obravnavani v okviru petih kronovin, ki so dobile prostor v štirih knjigah o Štajerski, Koroški in Kranjski, Primorju in v četrtem zvezku o Mađarski. V naši izdaji smo v prvi knjigi objavili prevode o Štajerski, Porabi in Prekmurju in Koroški in jim dodali sodobne etnološke komentarje. V drugi pa so zbrana besedila o Kranjski in Primorju, to je Goriškem, Gradiški in Istri. Dodali smo jim prestolonaslednikov uvod in za konec komentar etnologa Janeza Bogataja. Pisce za slovenske dežele je izmed poznavalcev slovenske ljudske kulture priporočil takratni dvorni svetovalec Fran Miklošič, po njegovi smrti pa ga je v uredništvu nasledil Vatroslav Jagič. Avtori seveda niso bili v etnologiji v današnjem pomenu besede, saj slovenske etnologije kot posebne znanosti takrat še ni bilo. Je pa ob tem zelo pomembno, da je nadvojvoda Rudolf določil osrednje mesto prav etnografski snovi. Sem sodijo posebnosti ljudstev, ki se kažejo v fizičnih značilnostih prebivalstva, njegovih gospodarskih dejavnostih, oblačilih, prehrani, šegah in navadah, pripovednem, pesemskem in verovanskem izročilu in mestoma še v nekaterih drugih elementih. V tem smislu gre torej za obravnavo nekaterih paradnih tem narodopisja in poznejše etnologije v regionalnih okvirih. Tako s tematske, kako regionalnega vidika pokažejo, kaj so v Slovencih zbirali, zapisovali in raziskovali takratni izobraženci. Tudi zaradi tega poglavja po etnografski sporočilnosti nekoliko nihajo. Beremo jih tudi zaradi verjetno predvidenih omejitev obsega, kot bolj ali manj izčrpna ali bolj ali manj poglobljene etnografske skice. Danes kljub potrebnemu kritičnemu branju je pomembno, da ta poglavja predstavljajo enega od razmeroma prezrtih tokov, ki je sooblikoval nastajanje narodopisja kot znanosti, kakor ga je za Slovence leta 1895 začrtal Matija Murko. Na drugi strani pa, kako ugotavlja Janez Bogataj v sklepnem komentarju, celotna zbirka Avstro-Ogrska monarhija v besedi in podobi izraža občutljivost, zapisanost razmer življenja ljudi v različnih pokrajinah, ki bi morali bolj prisluhniti tudi sodobni politiki in načrtovalci življenja v državi.
Dovolite mi, da se vendarle na koncu zahvalim še najprej sourednici Moniki Kropej-Telba, prevajalki Alenki Novak, številnim kolegom in kolegicam, ki so nama pomagali razvozlavati jezikovne in terminološke zadrege, potrpežljivosti založbe ZRC, ki je sprejela izdajo v svoj program, Javni agenciji za raziskovalno dejavnost, ki je izdajo gmotno podprla, in naposled še oblikovalcu Jerneju Kropeju, za katerega mislim, da je za nas naredil lepo knjigo. Hvala lepa.